V centru Slovenije, v osrčju dogajanja, Tromostovje Ljubljana, Prešernov trg Ljubljana, v sodelovanju s kavarno Tromostovje Ljubljana. Nocoj smo za vas, spoštovane gospe in gospodje, pripravili seveda kreatorke, zastopniki blagovnih znamk, ki oblikujejo modno podobo Slovenk in Slovencev, gostje, obiskovalci Ljubljane ne nazadne, modni navdušenci, za vas smo pripravili že drugi v nizu modnih namigov, ki smo jih zastavili v želji, da modno dogajanje pripeljemo v srce Ljubljane. Modni dogodek smo pripravili v sodelovanju s kavarno Tromostovje in podjetjem Seam D.O.O. Svežina idej. K sodelovanju smo seveda povabili slovenske oblikovalke in oblikovalce ter blagovne znamke, ki so zasnovale koncept predstavitve svojim uporabnikom. Sonja Plešnar s kolekcijo Mavrica pod soncem. Kot prva se bo predstavila modna oblikovalka Sonja Plešnar, ki svojo voljo in ustrajnostjo ter pripadnostjo modi ustvarja kolekcije za modne sladokusce. Zatorej Sonja Plešnar, Sonja Beauty. Modna oblikovalka Sonja Plešnar, Sonja Beauty in obutev Alpina. Očala optike Salobir. Blagovna znamka Sonja Beauty s kolekcijo Mavrica pod soncem, očala optike Salobir z blagovno znamko Rolling in obutev Alpina. Samo namignem, da Sonja Plešnar v naslednjem tednu pripravlja majhno presenečenje, namreč tudi svoj prvi glasbeni prvenec. Sonja Beauty, očala optike Salobir z blagovno znamko Rolling in obutev Alpina.
Blagovna znamka Sonja Plešnar, pričeske pa smo oblikovali z lastno kozmetiko Fudge in Anžetom iz salonov Cat Katja Fashing. Sonja Plešnar in blagovna znamka Sonja Beauty. Osupljiv razvoj tehnologij je igra barov. Je kolekcija, ki jo ustvarja Nataša Berginc, lastnica blagovne znamke End by Andraž. End by Andraž je blagovna znamka z vizijo razvoja. Spoštovane gospe in gospodje, End by Andraž. Se vam End by Andraž svojo golf kolekcijo, obutev seveda Alpina. In blagovna znamka z golf kolekcijo. Blagovna znamka End by Andraž pa se nam predstavlja tudi s kolekcijo za aktivno gibanje. She freaks.
She freaks when I'm kicking up the beat. She freaks. She freaks. She freaks when I'm kicking up the beat. She freaks. She freaks. She freaks when I'm kicking up the beat. She freaks. Blagovna znamka End by Andraž s kolekcijo za aktivno gibanje. In ne pozabite, blagovno znamko End by Andraž tako kupite tukaj zelo blizu v njihovi prodajalni na Pražakovi 4. Blagovna znamka End by Andraž pa se nam predstavlja tudi z njihovo kolekcijo Zima 2012. Blagovna znamka End by Andraž s kolekcijo Zima 2012. Dekorativni make-up smo seveda oblikovali s kolekcijo Oriflame. Z nami gospa Marjeta Žorž. Blagovna znamka End by Andraž je blagovna znamka z vizijo razvoja. Kolekcija, ki jo ustvarja Nataša Berginc, lastnica blagovne znamke End by Andraž. Spoštovane gospe in gospodje, z nami je bila blagovna znamka End by Andraž. Dovolite, da nocojšnje druženje, nocojšnjo modno revijo začini članica plesnega kluba Bolero, Nina Sem Primožnik. Plesavka, ki je letošnja državna prvakinja s člansko show dance formacijo Kokice v koreografiji Matevža Česna in ki je v lanskem šolskem letu končala plesno gimnazijo. Plesni klub Bolero in Nina Sem Primožnik. Thank you.
Spoštovane gospe in gospodje, nocoj smo za vas pripravili že kar drugi v nizu modnih večerov v Stari Ljubljani. Na pobudo kavarne Tromostovje in hiše Seam d.o.o. Svežina idej. Z nami pekarne in slaščičarne Damajanti. Za izvedbo dogodka velja posebna zahvala gospej Dari Hajdarpašić, lastnici kavarne Tromostovje. Nocoj pa so bili z nami tudi vinar Ptujska klet s penino Polus Rosé in Polus Sauvignon sveža linija. Najdete jih lahko v središču Ptuja ali na www.polus.si. Ja, v centru dogajanja, v osrčju dogajanja, tukaj na Tromostovju Ljubljana, na Prešernovem trgu Ljubljana, v sodelovanju s kavarno Tromostovje Ljubljana.
Predstavili so se modna oblikovalka Sonja Plešnar, modna oblikovalka Nataša Brginc, blagovna znamka End by Andraž, obutev Alpina, očala Optik Salobir z blagovno znamko, oblikovanje pričesk Darja Kocmut, ovuznica lastne kozmetike Fudge in seveda Marjeta Žorž z ekipo Oriflame, ki so pričarali popolni make-up za aktualno modno napoved. In za tiste, ki se sprašujete, kdo vam je vse to nocoj ponudil, seveda v organizaciji Vladimir Skalek. In nocoj pozdravljam nami, in sicer blagovna znamka VS Styling in VS Bolero. Med nami tudi ustanoviteljica plesne šole Bolero, gospa Janja Fušelj. In za vse tiste, ki bi se radi preizkusili, ali ste dobri v tem, da se sprehajate po modnih brveh, ali vas zanima biti manekenka maneken, vas vabimo 20. septembra ob 4, torej ob 16, v prostore plesne šole Bolero na Dunajsko 49, v prostore bivše Astre. Upam, da ste nocoj uživali z nami. Bilo nam je seveda v veliko zadovoljstvo. Lep večer še naprej. Sebastian Vovk in v glasbeni opremi Mistra Andyja DJ-ja Diamant in z nami podjetje Scena, ki je pomagalo tale večer celostno oblikovati. Želimo vam, da še naprej uživate v tele noči v Stari Ljubljani, v družbi z nami dobro glasbo in kavarno Tromostoje. Lep večer.